Živjo fante, želim vam dosti sreče na začetku kvalifikacijskih tekem, posebej prva, zelo pomembna in upam, da boste zmagali. Sreče. Tako reprezentanci želimo, da bi čim boljše štartalo ta septembrski ciklus tega pokala narodov. Dve tekmi, ki po mojem mnenju premagljivi. Sigurno prva tekma doma pomembna, z Bolgari, nasprotnik po meri. In dobro bi bilo doseči rezultat tudi zaradi samega vzdušja, da se potem čim boljše pripravi reprezentance za nadaljne kvalifikacije. Želim jim vso srečo in da bi čim uspešnije začeli, bom rekel, pokal narodov in kasneje kvalifikacije. Želim vso srečo na tekmi z Bolgarijo, tako da eno pravo zmago v Stožicah in da začnejo zmago te kvalifikacije.